Po nekaterih ocenah pozna človek steklo že kakšnih 6000 let. Na toliko so namreč strokovnjaki ocenili starost biserov, najdenih v izkopanih starih egipčanskih grobov. Štejejo, da so steklo odkrili po naključju. Letos so praznovali 350 let stekla na območju Rogaške Slatine. Steklarna Rogaška pa nadaljuje tradicijo kot vodilni proizvajalec kristalnih izdelkov na svetu. V steklarni Rogaška se zavedajo, da ne oblikujejo vsakdanjih predmetov. Oblikujejo ravnovesje med funkcionalnostjo in estetiko. Letos smo praznovali 350 let steklarstva na območju Rogaške Slatine. Ravno v 17. stoletju oziroma 1665. je prvi pisni zapis o delovanju glažut na območju Rogaške Slatine, se pravi v sami Rogaški in pa v širšem okolju. In skozi leta se ta tradicija in umetnost oblikovanja in izdelovanja stekla razvijala iz generacije v generacijo, od starša do otroka, od mojstra do vajenca. Zakaj se je pa to razvilo ravno v Rogaški, je pa v bistvu naša zdravilna voda. In tako so začeli izdelovati kozarce in pa steklenica, kelihe za pitje in pa stekleničenje te vode. To je potem privedlo do ustanovitve današnje steklarne v letu 1927, ki je že od samega začetka veljala za eno izmed najboljših oziroma največjih steklarn za kristalno steklo na svetu. In to tradicijo tega ročnega dela in pa skrbi za steklo negujemo še danes. Steklo, nekaj tisočletni človekov spremljevalec, je ogromno prispevalo k razvoju kulture in znanosti. Ta čudoviti material, ki združuje v sebi lepoto in trajnost dragega kamna, trdoto jekla in betona ter prozornost vode, se je tako globoko in močno vpil v pore našega življenja, da bi bilo življenje brez stekla skoraj da nemogoče. Zato ne sme čuditi, da steklo obogati vsako elegantno mizo, za praznike pa odigra ključno vlogo. Ja, včasih smo mogoče preveč površni pri teh zadevah, si vzamemo premalo časa, ne spremljamo nekih trendov, nimamo časa pogledati recimo spleta. Seveda so tiste ključne zadeve, ki so najbolj pomembne, od prijetnih kozarcev, ne nazadnje vsi kupujemo, jemo in pijemo najprej z očmi. Govorimo o kozarcih z visokimi peclji, primerne tako belemu vinu, rdečemu vinu in pa seveda tudi penini. Potem seveda dekoracija. Tu moramo biti zelo pozorni, če gre to za nedeljsko kosilo, mogoče lahko malce zimproviziramo, medtem ko če imamo povabljeno druščino, ki nas bolj gleda pod prste, je prav, da vemo, kakšne so smernice glede baru, glede višine aranžmajev. Ne nazadnje smo ljudje, se poskušamo socializirati, pogovarjati med obroki. To pomeni, da ne smejo biti svetlice previsoke ali morajo biti nad našimi obrazi, kar je pa včasih tehnično malce neizvedljivo.